Lepo pozdravljam v mestnem kinu Domžale. Mene veseli, da zadnji čas slovenski filmi privabljajo tako čudovito pozornost. Zato lepo dobrodošli na premieri Tetka gre na jug. Jaz sem malo testiral, koliko vas je videl Babica gre na jug. Koliko krat. Se pravi, 32 let smo počakati, da smo prišli do Vičevega naslednjega filma. Pravzaprav je minilo kar nekaj časa, preden je zadnji celovečerni film posnel. Vmes pa nešteto reklam, nadaljevank in pa taksi je vozil mandat, to bomo že vprašali kaj o tem. Jaz sem izkoristil to priložnost, ker smo ravno pri slovenskem filmu. Malce vas bom obtežil za statistikami, ampak s takimi dobrimi. Namreč v mestnem kinu Domžale smo ga ravno zaključili statistiko in ugotovili, da lansko leto je bilo kar tretjino naših gledalcev na slovenskih filmih. Kar je čudovita novica, kar pomeni, da se slovenski film vrača in da je dober, predvsem pa, da je tudi zabaven, kar boste videli tudi na današnjem filmu. Ampak da ne pohvalim preveč in da ne govorim preveč. Po filmu se nam bo pridružila ekipa filma, seveda ne vsa, bodo pa z nami Vinči Volk Anžlovar, spravo režiser filma, igralca Zala Đurić in pa Dario Varga in pa še ena manjša igralska in pa tehnična vloga Barbi Dermota. Počakajte, pripravite kakšno vprašanja, predvsem pa uživajte v filmu in se vidimo po filmu spet tukaj nepredplatno. Najlepša hvala. Če ga imate, ampak prve si pa vedno jaz ti za. Zdaj, kako je z Vinčem delati? Zdaj, jaz bi ga na tem mestu vprašala, a hočeš, da ti povem iskreno, da ostane prijatelj? Ti hočeš še delati? Ne, res, fenomenalno. Itak je to bila v bistvu mi druga moja glavna vloga, tako da iskreno nimam ful zdaj velik izkušenj, da bi lahko primerjala, ampak si želim, da bi jo zdaj naprej vsaj pol to dobro bilo na naslednjih projektih. Mislim, da je res tako visoke stege postavil, ker je res bilo izvrsta delati z njim. Kaj meni se zdi, da je samega feelinga filma je zelo videti, da ste se zabavili. Se pravi, da ni bilo naporno, da ni bilo težko, kakšno znajo seveda snemanje biti in so, ampak v kljub vsemu je bil žur. Res je bil žur.
sploh te naše Romi in je sreča, si to lahko, ne. Velikrat niso prepoznali razlike med pauzo pa med dejanskim snemanjem, tako da 3/4 časa so tudi med pauzo igrali. In kaj vem, če rekel stop, so bili tako, idemo, ali da beš ključa in bolj se pregrali naprej, mi smo peli in raja zraven, tako da je bilo to non-stop, res non-stop zabava. Ako daš Vinči naprej, prosim. O, Vinči, 32 let od prvega, koliko od zadnjega? Selfie z dušo, evo, je bil vmes, ne? Vmes je bil selfie, ampak celo večerca je pa 2008 je bil našel v Vampir z generacijo. Tako. Sam Babica Kriv, pa jaz sem že igral v filmu Usodni telefon. In ta je bil še pred vsem ostalim. Ti si igral? Gledaj, da veš, vse ga učeš ne vedno, ne? Jaz tudi nisem vedel. Ja, da me pozorajo že. Zdaj povej mi, kako, mislim, kako je prišel proces do tega, da si se odločil voditi ne prav dejansko koncepte babice, ampak da si dva detka uvedel, ki pa sta seveda džezerja, to smo, jaz sem to čisto čakal, če bo Vinč naredil še en film, itak da bo džez noter, in tako imaš dva džezerja, taka malo zgrenjena na začetku, tak džezovski smisel za humor, vemo, kakšen je, in kako si prišel do njih? Mislim, v tem času, ko sem posnel ta zadnji film, se mi je zgodil ful enih razmišljanj in v bistvu, kako jih najbolj ta svoja razmišljanja povedati, tako, kako je z nami, ali da je to muziko, ali pa v film, če pa združim oboje, pa sploh ok. V glavnem, ta neka zagrenjenost, pa ta nek to, da je odložil telefon, pa znat trovento, za enkrat zazmeri. Se je tudi meni zgodil, to so nekaj ne bom več film odel. In pol pridejo v bistvu neki prebliski, neke reminiscence in se ti zdi, da vse imaš kaj zapovedati, da imaš kaj pametnega zapovedati, da imaš kaj čustvenega zapovedati. In tako sta ratala te dva junaka, ki sta v bistvu barva i jaz. Sam pač drugače ne imel. No in pol sem vedel, da bi rad naredil spet road movie, da bi šel rad dol na jug in pol, ko sem povedal zgodbo eno prijatelj, je rekel, ok, te da gre na jug. Prej nisem imel nastavil. In pol tako rad je nastavil. Babico ste snemali v času osamosvojitvene vojne. To ste pa snemali v času COVID-a. Ali ta sta obe izkušnji koliko toliko primerljivi, glede na to, da so se in prvikrat dogajale štane in pa seveda drugič potrebi? Mislim, to sta sicer ekstremna primera štane, ampak drugače jaz ne znam drugače, kot ne štane. Mislim, je pač bolj naporno. Mislim, tukaj, če ste gledali v tale Miki, ki strela v filmu noter, Maruša Majer, je bila ten, ki strela na avto, še nedolžna, zjutraj, ki pa pridete na ten, ki vleče avto ven, ima pa že 12 starega otroka. V Riglaju. Tako da, to ni bila sam korona. Boris Erkar zadeva pred tem, nismo vedeli bo. Ženska, ki je bila predvidena za glavno vlogo, ne da Armenič in ne videla sem umor. Tole Miro Furlan je pičil komar, ki je bila druga na vrsti in je umrla. Posle se ful tresil za Ksenijo. Mislim, to so sami eni od teh hrevskih doživeti. Jaz nisi tega ne bi preveč neklasko bolo, če hočeš še tako snemati. No, da bodo igravni pobegni. A sta bila Kavaca in Novak prva izmeja? A si pisal že na filmu v mislih? Fantoma je ne Boris pa vladil v filmu, že nozor Zara, gratud. Prva izmeja, čeprav ne ime Zara,
je premalo romski ime, ampak tako, skratka sem se zanje odločil, je bila stara 18, malo več, malo manj. 19, če je kaj ta pesniška zmena. No to, in eto je tukaj, zdaj v filmu. Ustavi so popol nekako prišli, recimo, nujno sem hotel imeti inšpektorja Brenkata v filmu. Vedno to sem ravno razmišljal, da je. Na 15 let filme delam, sem nujno hotel delati z Marušo Majer, ki mi je genialna, tako da sem njej dal vlogo, ker je napisana za moškega, pa še ene par takih dogodivščin, da znamo predolgo. Ne, jaz sem te hotel biti v teh cukrčkih vprašati, v bistvu, kadar je film totalno puno še pikice, dve pikice na njih pravzaprav, ne, te dva gangsterja, filozofa pravzaprav, ne, Maruša pa... Ja, zdaj je filozof. Ja, recimo, eden pa amaterski filozof. Ja, zakrivam, ki je rešel to zgodbo. Aspirira k filozofiji, recimo, na ta način. To ne vem, kako recimo Vlado Bulajič, to je meni zelo umiljen producent, pa super nad producent, pa način, kako štrudi prinese, ne? To je, recimo, ne? Ne, to so zgodbe, recimo, apfel štrudi od jabolke, ne? Pa pečka vinašnica, pa orange juice od naranđe, recimo pa te, kaj sem, jaz enkrat naročil Hemendex, pa so rekli, s šunkom. Daj mi še povej, kako si najdel te romske vice? Jaz sem si tega sposobil zdaj v štirih žebljih, ne, to ga pravim vsem in vsakom, ne? V žebljih? Tako je. Kje si to pobral? Tam, mislim, to si se ni šala, ne, to je dejansko en mit v tem, da je pač cigane ukrade četrti žebov. To je bilo že tudi v Gypsy Eyes, pač to je tam nekavaca igral cigana in pove to plitko. Drugač pa tam, ne, da živi se do 12, pa pa žene na troc, ne, to je taka tipična ciganska. A ja, no, ja, povem še, tako, ker sem ga tudi v temi mojim romom povedal, ne. Prije tipu v gostino, pa tam vidi opico, ki pije viski. Pa praša Kennedyja, a zašto Magnum pije viski? Pa ne znam ja. Pa pita šefa, pa kaj gleda šefa, praša, a zašto Magnum pije viski? Pa nemam pojma, a pita Cigo, on sve zna. Prijede cigana pa reče, zašto majmo pije viske, jo znaš? Pa poznam. Zašto majmo pije viske? Tako se mi prijede cigana, vse dobro. Vinček, prosim te bomo ljudno, da podaš mikrofon naprej, ampak še prej bi pa... Zanimare smo kljubi, kaj sem rekel, da bo sam prvo vprašanje moje, osem da se malo... Bodo mi konca? Ne, lahko že zdaj vmes. Ampak to je pa še vprašanje. Jaz sem videl na balkonu, če ste čanje kdo. Ne, vse povemo. Ok. Ok, daj naprej. Dajmo. Ne, najprej, seveda. Se pravi, Barbi zdaj tako predstaviti, ne, treba. Vloge, saj tako so bile meni povedane in napisane, ne, se pravi, asistentka montaže, asistentka kostumografije in pa vloga policistke na slovenski meni. To sem jaz danes to zelo natančno vedel, in ja, res je. Ne, ni laž, ni laž. Zdaj pa zanima, kaj to pove o Vinčevem načinu snemanja? A so vsi toliko multitasking, da so še po montaži pa kostumografiji znali? To je za oba dva vprašanje, pa kako je to odigrati policajo? Najbolj moram povedati, da nisem pričakovala, da bom spoh kaj gorila danes. Drugač pa najbolj je bil plan na asistentke kostumografije, zajedno predin, res če bo biti punci in njena prva kostumografija in mislim, da ste videli, da je res bo super. Potem smo čisto v bistvu zaradi časa korone ugotovili, zakaj sploh pač bi nekoga zunanjega imali za statista na meji, ne, če lahko mogoče koga iz ekipe in je pač
Gospodična Urška Kos se odloča, da bom to jaz in seveda je Vinči potrdil. Kar se pa tiče tretjega dela zaposlitve, je pa v bistvu ljubezen pripravljala do te točke, da sva skupaj montirala in tako sem postala tudi asistentka montaža. Ampak katero delo je bilo najlažje? Montaža je hudo trpen proces in osamljen in nekje si v temi? Ja, nisem osamljen, če si z nekom. Osebno najbolj mukotrpno je bilo igra, pač, ker nisem za to. Čudovito mi je delo v kostumu, to mi je ljubezen, to je pa zato. Ali pa obratno, da sem to. Vinči v dobri družbi, bomo priznati, tudi v montaži. Dario, jaz sem hotel začeti z inšpektorjem Renkom, ampak mi je Vinči pokvaril ta leitmotiv, ampak malo je ironično, ne? Kaj? Kako, ne? Pravzaprav, a veš? Sam Renko se mi zdi, da malo boljše rešuje primere. Ta druge sezone sicer še nisem začel gledati, ampak prvi je bil s tem, ne? Ti bom odgovoril najprej, da bi rečem, hvala za tako plavost, to je super. Jaz, kot prvo, jaz sem dobil vlogo na drugačen način. Vinči mi je omenil, da ima eno vlogo za me, da piše nek tekst in med tem, ko sem jaz že to pozabil, Vinči seveda absolutno ni, ker je dolg časa to trajal, danes ni nič povedal o tem, pa tudi mogoče ni na mestu. In končno smo prišli skrb in to naredili. Jaz zelo težko, kaj govorim o snemanju, ker sem bil zelo mal, bil sem dva snemalna dneva. Jaz sem se zelo potrudil. Vse sem dal. To je vrh. Boljšnji gre. Tako da je Vinči bil z mano zadovoljen. To je vse. Tako da ja, jaz... pozabil sem, kaj si mi vprašal, boš pomagal. Jaz filmu želim, v bistvu želim dobro pot. Res iskreno želim ta film, jaz sem ga pogledal dvakrat in meni je zelo všeč. Moji soprogi Natali, moji punčki Reji, ki je stara 7 let, je bil ta film zelo, zelo všeč. In jaz mu želim dobro pot. Res Vinči, upam, da... Evo, da ne vreknemo. Ja, to si vežem. Kaj si mi vprašal? Zdaj še čist brez vete, veš? Vrstici. Jaz se bom zdaj vrnil, ampak še prej bom še enkrat vprašal, če imate vi kakšno vprašanje. Nujno. Še pa konšček je ram? Ne. Aha, je, kar povedi. Naslednji projekt. Ja, med kolono, ne, pa spet med kolono, sem imel pri sebi doma v Hribih, ko sem bil še samski, svojega sina, ki je dislektičen in sem imela šolo na daljavo in sem obral, pač mogel jaz se brati, ker mislim, vse bere, sam traja. Na obravnem je sobrana knjiga od Romana Kukoviča Tartinija ključ, to je latinska kriminalka, ki se dogaja v Piranu. Borili smo se, da smo dobili sredstva in smo jih že dobili in zdaj maja, juni se v Piranu začne snemanje pač tega latinske kriminalke Tartinija ključ. Preberite si knjigo, super je. Mislim, je tudi za obrazne, čeprav so glavni junaki otroci,
In evo, to je moj nov projekt. Audicija je še vedno odprta. Jutri imamo casting, tako da načelo je odprta do 15, ampak mislim, da bomo mogli jutri že vse podelati. To sem pozabil, smo še na našem Facebooku, tako da smo kdo izmedžali tudi prijavljal, kar bi bilo super. Imamo jih, ne vem, nekih 17 jih je na vrsti, na 15 minutih imamo in poli bomo v nek, bodo prišli v ožji krog, že še popolne, pa nekaj. Pa za mladinski film je sam toliko domenil, priporočam Zalo, Zalo je bila odlična policistka v filmu Kapa. Sam to mladinski film? Zdaj Zalo se nekaj odločala po pravici ali ustanela pa gata. Kaka? No to, pač nov projekt spomnim, ja, da je trajal manj kot 15 let, ne. Pred prejšnjem ni mi bilo tako mesta akcije voziti, vse tak. No, noc sta dva kriminalista tudi v filmu. Taras. Eden je Taras, eden je pa Ringo. Zada tebe bom še vprašati. Kako je bilo se pripravljati? Romska vloga, pevka, to razumem, da tega je super. Ampak kako je bilo prevzeti? V bistvu, kar si ena od sonosit filma, ne? Poleg res posrečenih detkov. V bistvu jaz se vedno lotam nove vloge, tako da najprej napišem za njo življenjepis, pa sestavim playlisto. Tokrat sem pa na playlisto tudi plesala, v bistvu sem večino časa se tako pripravljala, da sem plesala in sem se na takšen način povezala s to romsko kulturo. Našla sem Esmino Hojo, ki je ful bolj taka opasna od moje, tako bolj udarja s petami od tla, malo bolj je puklasta. In moram drugače iskreno povedati, da sem se ful naučila skozi priprave na ta lik, ker prej recimo nisem znala reči, od bi, zdaj pa to znam. Bi? Ja. Filmo ni pauza. Ne, ni, samo ne vem, če dovolite tukaj kulturno ustanovi. Bomo pogledali, kaj što ne. No, vse, ampak ta, ne govorimo o dejanskih kleticah, ampak tako, da je bolj tako, da zna povedati, kva je zda, a veš? Tako da zdaj to imam v žepu in lahko izvadim, kadar je potrebno. Znaš biti opasna. Znam biti opasna. Koliko je, recimo, tega tvojega lika Vinčevega, koliko je Vinče napisal, koliko si si pa ti vzela svobodo, oziroma Vinče, koliko si dal svobodo, pravzaprav? Jaz pa jim. Pa moj. Gaj, postav, da si bo tudi zada povedal. Ja, mislim, v bistvu v enem momentu je bilo, tako se zadevil, da je dal ful svobode, sem tako manipuliral z njom, da je ona misla, da v bistvu, to sem se pa ne spomnil na to. Pa pa v enem momentu, ki pa pol res nekaj hotla po svoje nares, se me pa napizdi. Res? Ja. Res tega ne spomnim. Da, ki si pohota po Hrvaž, govorim, ki se zna sam po Turk. Pre private life, ne? No, glavno, ne, super je. Mislim, res je. Mislim, ona je dala res fajn feedback na vse, kar sem si je želel. Tako da je bila res nač primedomesta, dopolnjevala je to, kar smo hoteli, mislim res. Vsi so me vprašali tako, ker so pač z Džuratom prijatelja, pa njom poznam res, odkar se je rodila, mislim, tako to prv iz Ziberke. Ne? Sem je rekla, ja, ja, to zdaj dinastija Džurić-Ribić. Sam z tom ste frendi si dal vlogo, ampak pa so pa videli film, ne? Te isti in so rekli, ups,
Ona zna igrat, ok. Jaz sem pa v bistvu sam hvaležna, da je Vinči tako pogumen, da je vzel mene, da mi je dal to priložnost, da sem se lahko malo izkazala. Bravo, to je. Eno pesem sva reciklirala, to je iz Babice je Feel Be Back, zdaj je nastalo Ako se vratiš. Potem je tema, teme, ki se pojavlja, recimo drevo, pa sem imajo noter elemente teh harmonij pa te, tega, te melodije. Potem je bilo to, da sem v enem momentu tam, kaj, kaj je brod, je v bistvu to isti komad, ki sem jaz hotel, da, da je tako kaj Morricone in so potem obrnil na to If You Be Back v bistvu iz mola v dur. Jaz sem skozi visel na vratu in on je pa tako genijalen, da jaz slušam. Ampak, ki mu jaz zapojem, on že spremljavo igra zraven in tako naprej. Tam pri Babici sem jaz delal celo muziko, v bistvu on je delal samo aranžmaje, tukaj je pa on tudi bil že avtorsko prisoten plus aranžmaje. Super muzika, ne? Ja, ja se spinjamo. Še zadnja priložnost za vprašanje s publike. Najprej, res čestitke ekipi, prekrasno, od začetka do konca, obžitek. Me pa zanima pokrajina, pa pri posnetki. Kje je bilo posnet, ker je krasno, mislim, prekrasno, no? Pokrajina, Škotovka, Brod in... Ja, ne, stakaj se nam zaprljeno, ne, smo mislili, da bomo cel film posneli v Sloveniji. Slobali smo se, da bomo zgubili makedonskega koproducenta, za te, ki so Makedonijo celo zaprli, ker je tam cela frka za korono. No, ok, recimo, to so take hitne stvari, ne, se pravi ciganski tabor, ki je nad Bitolo, tam so neka bivša vojačnica, so še avioni razstavljeni zraven, no in ki se dedek pa, ki se oba dedka odpravljata iz tega tabora, se kar nekaj znajdete v Zalogu, kjer je travnik s tem hrastom, no, Brod je, Brod, gremo, je Brod na Muri, v bistvu Tinekov Brod, tako prav neka posebnost, peti si ga pogledati, ki je fajn. Kamenci, ciganska vas je posneta tudi v Prekmurju, meja je tam, Hrvaška meja je tam, kjer je, Vinica, kjer je ni več, ne, ko zdaj smo že to prerastel, ne. Pa recimo tam, ki pravdajo, da so nekaj blizko čeva, je v bistvu na Katarini. Pa tako, mislim, v filmu načelno ni važen, da si res na te pravi lokacije, ne. Ker tudi, ne vem, ne, filme, jaz sem snemil reklamo recimo v Benetkah, pa smo povedali zato, ker je bilo snej, pol posnelo v Piranu, pol bo v Benetkah. Na tle je pa tako bistveno, da dobro zgleda in da paša v zgodbo in, in potem dobro zmisliš v bistvu. Ne? Danes si tam, jutro si tam. Ta kavbojska pokrajina je tudi zraven Prilep, tam so ostanki vulkana, pa tako je noro, mislim. Fajn je delati filme. In ona se zdaj v parlamentu. To je, kako se boljše spomnite, oddaje
Rudi Karel, lastni Hiberašnik, še malo prej na filmskem platnu, danes to že na to v parlamentu. Zadnje vprašanje. Okay. Za koga? Za Tavinči. Okay. Po mojem gosti to najboljši odgovor. Kje zdaj Kemper? Kemper je bil, je stal pred Cineplexom še dva dni nazaj. Je pa producent ga jasno si prisvojil, to so take parane, ki se vzajem. In bodo mi joj otroci, ki je z njim na morje. Slike tega, če ga opaste na avtocesti ali pa v Istri ali pa kjerkoli. Ja, to pa bi meni pošlo. Zava, Viči, hvala, ker ste prišli. Hvala za film. Vsi ste se zabavali, ne? Kjer imamo za vas pripravljeno kozaček ali dva, kot se po takvim filmu spodobi. In mogoče jih še lahko za rokava pocukate, pa še kakšno vprašanje vprašate. A imamo še toliko aplavstvo sem.